Spoštovani direktor Gozdjanskega parka, direktor Zavoda za gozdove, gospod ravnatelj, spoštovani uslužbenci Gozdjanskega parka, občinske uprave, občinskega sveta, ostali gospe in gospodje, občanke in občani in otroci, prav lepo zdrav v imenu občine Podčetrtek. Ko smo v letu 2006 začeli načrtovati ureditev Limja, smo nekako se začeli tudi povezovati s Kozjanskim parkom. In vse zadeve, ki smo jih urejali, tako cesta, kolesarska steza, vse pripadajoče objekte smo nekako naredili v sodelovanju, moram reči, največ z takratnega direktora Iva Trošpa in Vesne Zakrajšek. No, kasneje pa tudi z Adrijanom Černeličom, ki je pač pripravil te hruške ki, in ta drevored, ki ga danes odpiramo. Jaz moram povedati, glede na urejenost Olimja, ki ima sedaj v bistvu vso infrastrukturo, najsodobnejšo, tudi sama ureditev, ogromno destinacij, v mesecu ali dveh pride še urejena kanalizacija oziroma kanalizacija je že urejena čistilna naprava. Moram reči, da je to zelo, zelo pomembna zadeva, zato smo se tudi odločili, da jo javno pokažemo in tudi odpremo. Gre za najdaljši drevored, sigurno v Sloveniji, hruško drevored, bomo pa še ugotovili, ali je to mogoče še celo širše, tudi na evropski ravni. Tako da moram reči, da smo naredili z malo denarja zelo pomembno zadevo, ki bo v parih letih oblikovala tudi se pravi cesto in kolesarsko stezo v Olimje, verjamem pa, da bo k nam privabila tudi veliko gostov. Jaz bi se vsem akterjem iskreno zahvalil, še enkrat pa poudarim, da si še želim naprej takšnega sodelovanja s Kozjanskim parkom. Hvala.